Vsako leto pravim, ja, Kupradan je res dogodek, na katerega smo po eni strani ponosni, se predstavlja naš največji dogodek in obisk do te ure sedaj, se pravi, do mal pred 11, je nad pričakovanje. Evo, nestrpno smo ga čakali, Kupradan je tukaj, vsako leto je boljši, vsako leto je več obiskovalcev, vsako leto imamo več atrakcij in jaz lahko samo vse povabim tiste, ki še niso to doživeli, lahko samo rečem, to morate sami probati. Pomembno je to, da čim več voženj opravimo, da so vsi udeleženci čim bolj zadovoljni, da odnesejo res dobre počutke, katere se daje in nudi. Well, this guy is Seat Leon WTCC. This car is the car that first won WTCC race back in 2005. Jaz sem se glihar pelil v tem tekmovalnem Seat Leonu in občutki so fantastični. Veliko bolj varno sem se počutil, kot kar sem mislil, da bo. Leto sem že tretjič na Kupra dnevo v Lescah. Moram povedati, da je dogodek izjemen. In dejansko se mi zdi, da je letošnja prireditev še na višjem nivoju, kot je bila v lanskem letu. Tako da je bistvo, kaj je bila tista sedma številka pravlična, tako kot je Denis Avdić rekel, pravlična številka, je zaklical moje ime in bila šokirana, tako da v bistvu dejansko niti še zdaj ne dojamem. Prišlo za mano, verjetno, bistvo je moja prva nagrada v življenju, da sem to kaj zadela, tako da v bistvu super, no, ne morem verjeti. Dobro, Mimor, super! Meni je pa na Kupru dnevu najboljša razstava avtomobilov. Meni je pa najbolj všeč, ko rišejo tatuje. Ne se pregovorim za avto. Meni so pa najbolj playboy zajčice. Skratka, imaš simulatorje vožnje, imaš AMZS, imaš celo paleto Seat vozil, imaš tatuje delajo, pol perejo tam avte, pol dirkaš z Seat Kupram cel dan, od 9 pa do 4 popoldne zdele, ob 4 del ura štet in do 5 so pa posebni dirkalniki, imaš pa Leona, 300 konjskih moči, edini prvi dirkalnik, sploh takšen v Sloveniji sploh zdele, mislim, še kar nekaj časa obstaja to tekmovanje in mi leta 2012 vidimo še leto, hvala Seatu, da je sploh to pripelo. Skratka, polno enih stvari in lahko ti je žal, če te ni bilo, če si pa bil, pa itak veš, kako je bilo, tako da kaj ti jaz govorim zdaj. Seat.